Dan talento se sprva imenoval inženirke in inženirji bomo in organiziralo ga je podjetje Mediade. Nekaj let nazaj pa smo se na gimnaziji Kranj dogodek odločili prevzeti dijaki. In nastal je dan talentov, kot ga poznamo danes. Dogodek, v katerega smo od začetka do konca organizacije in izvedbe vključeni dijaki, ki se lahko skozi pripravo dogodka naučimo veščin, kot so vodenje, skupinsko delo, javno nastopanje in govorništvo, povezovanje ter konec koncev organizacija dogodkov. Ne samo to, imamo tudi dostop do mnogih uspešnih in uveljavljenih gostov z različnih področij, ki nam lahko tudi kasneje v življenju nudijo odskočno desko v svet. Tako lahko dijaki, ki smo vključeni v dogodek, ne samo se naučimo novih stvari in spoznamo nove ljudi, ampak spoznamo tudi, kaj želimo početi kasneje v življenju in izkoristimo neverjetno in edinstveno priložnost za izobrazbo, ki lahko le razširi naše obzorje na gimnaziji. Ni vsak za vse, ampak za vsakega je nekaj. Tako da vsak ima en talent. Moj talent? Intervjuji. Toni!